Veliko otrok vedno res obožuje čokolado in imamo eno srečo. Danes ravno živiva v bližini čokoladnice. Najboljše čokoladnice na svetu? Ne vem, boš šla preveriti. Si pogledala na internet? Jah, sem pogledala. In kaj piše? Piše, da je najboljša na svetu. Kaj pa piše? Čokoladnica. A čokoladnica. No, če pa ne veš, kaj se dogaja, pa naj ti razložim. Drugače, moje ime je Tilen Grah, moja želja je, da se malce sprostite, medtem gledate moje videe. Stisnite se subscribe button in se pridruži na najinem potovanju. Ja, prej sem se ravno pogovarjal o čokoladnici. Danes sva z punco po četrtku, sva se izselila, sedaj živiva v hotelu. Vi, najini gledalci, vi ste sporočili, da je zelo blizu čokoladnica, da naj greva pogledat. Tako da sta si pa ne strani rekla, zakaj pa ne? Ja, jaz se veselim. Imaš rad čokolado? Ja, imam. Odvisno, ta domača je najboljša. To še nisem vedela po moje domače. Tako. Nisi še. No, napiši spodaj, če tebi všeč čokolada in naj se dan začne. Evo, smo prišli ven in dan se lahko začne. Ok, sedaj sem pogledal v proizvodnji čokolade tukaj na internetu. Piše, da je vsa proizvodnja narejena tukaj. V Olimje. V Olimje. Delajo vsako čokolado. Ročno. Vse je fulno na bazi narave narejeno, zato ima vsaka čokolada rok samo 5 mesecev. Jaz se sicer zdaj spomnim, ko govorim o čokoladi, da sem z osnovno šolo bil v eni čokoladnici, ampak ne vem katere. Ampak če se ne spomnim, to pomeni, da bom Nataša zdaj šel s tabo prvič. Najraje odkrivam s tabo stvari prvič, tako da. No, jaz tudi s tabo. No, jaz dejansko grem prvič v čokoladico. A greš prvič v čokoladico? Ja, in tudi prvič bom jedla pač domačo. Kaj pričakuješ od te čokolade? Ja, da bo ful boljša kot Milka ali pa Kinder. More biti. Ja, gremo zdaj. Bo novo za oba. Prišla sva v samo čokoladnico. Tukaj za Natašo je, vhod je nekje drugače pa, ko prideš sem, tako po svežem zraku ima diši, vonja, vse, kako temu se že reče, da nekaj neverjetnega. Tam je center mesta, tu je v naravi sva, ful je fascinantno, koliko je lahko toliko različnih stvari na tako majhnem kraju. Že kravice so tle. Ja, jaz sem ravno... Vse na kupu. Jaz sem se ravno razmišljal, ko sem se sem peljal, mogoče je res, da sem bil tukaj mogoče 10 ali pa še več let nazaj za šolo in sem se tako razmišljal sam pri sebi, kdo bi si mislil, da bom čez 10 ali pa 12 let tukaj s tabo, pa da bom vlogal, pa da bom te imel tako rad. Bezem. Tako da... Stave tudi. Ej, to me je zelo lepo slišati. Kako se lahko dan ful, oziroma življenje ful hitro spremeni? Res je, ne moreš, sem brez besed. Si brez besed, ne moreš pričakovati, tako da. Me ful zanima, kje bova čez 5 let. Ja, odvisno, kje si želiva biti. To je res. Evo, tukaj je čokoladnica, tukaj je kravica, ki kar gleda. Mleko od čokolade iz teh kravic. Aha, bova vprašala, to pa dobro vprašanje. Da imaš proizvodni proces čokoladice od mleka naprej. Ja, vsi. Od pomolzenja kravic naprej. To zanimivo. Tu pa še črna krava, sploh tako prvič vidim črno kravo. Res? Ti si že kdaj videla? Ravno kar. Ravno kar. Veš, ti so Milka malo vijolične, tukaj pa malo črne. Drugače pa čokoladnica tu, krave pa so res čisti zraven, to res vidiš, je. Samo v Sloveniji. Tako mi čakam, da vidva notri. Ja. Sva noter. Ja, to lahko. Evo, to so fantastično za bombončki, neka bela čokolada, riževa, to morava. Riževa sem bila... Ja, belo riževo, ja. Belo riževo, riževa sem bila vedno ful dobro. Men tudi. A res? Ja, samo bele riževe še nisem jedla. A, kako sva si ista, riževa čokolada. Ja, tako da, belo bova zihra probala. Usvojamo. Vop. Ok, prišli smo iz čokoladnice in ja, ful stvari smo nakupili. Ja, res, ful stvari. Kar nabirala smo. Kar nabirala smo in gledajte, koliko smo kupili. Ful nekih stvari tudi za darila, za starše in za to. Ocenite, koliko so za te vse čokolade zapravila. Napišite spodaj in me zanima, kjer je bo zadev, mi pa bo na koncu videa povedala. Zdaj pa smo prišli na ta del. Jaz sem se zdaj ravno spomnil, ko sem bil v tej čokoladnici, da dejansko jaz sem bil tukaj. In jaz moram povedati... Pa nisi bil prvi z mano. Ja, okej. Tako da bi bil s tabo. In jaz moram povedati, res ko sem se v tej poti sprehajal z osnovno šolo,
Kdo bi si mislil, da bom jaz tukaj za Natašo, pa bom pri 22 letih snemal za YouTube in se toliko je življenje spremenilo. In moram reči, da sem zadovoljen, kje sem. In sem zato rekel, da pridem zdaj sem z Natašo, da je dam enega ljubčka. In ja, in zdaj marsikdo, ki je v osnovnih šolah, ko ste, zdaj, če si ti v osnovni šoli, malce si lahko zamisliš, kje boš, naprimer čez 10-12 let. Ali boš, ne vem, ali boš v Sloveniji, ali boš kje v tujine. Sam se ful hitro pol obrne. Ja. Ne pričakuješ. Tako mine vse skupaj in sploh ne veš. Ja, važno je, da delaš, kar si želiš. To pa nujno. Prispela sva nazaj in ena stvar, res sem navdušen na temi kraji. Pač, tako majhen kraj in sva recimo v parih dneh toliko različnih stvari naredila, tega ne vidiš povsod. Kovala, ko bo prišla sem, da bo kaj takšnega. Niti malo. Mislim, da nam bo malo dolg čas, pa nam ni niti malo. Niti malo. Greva... Greva jaz čakola. Prišla sva nazaj v hotelsko sobo in ja, lepo je v hotelski sobi. Oh ja. Kul je lepo, res lepo. Moramo enkrat narediti video, kako v bistvu je živeti v hotelu, ker na zadnji sva živela en mesec v Dubaju po hotelih. Tisto je bilo noro. Tisto je bilo res noro. Nepozorna izkušnja. Nepozorna izkušnja, je pa tudi res, da počasi ti mogoče tudi pride... Naveličala sva se hotelskih zajtrkov, pa si že želiš sam kaj skuhati in to. Ja. To se da rešiti. O, odvisno, v katerem hotelu sva bila, ne? Ja. Torej, vodo imava pripravljeno, da se popravi okus. Prvo sva kupila te dve stvari. To so darilce. To so darilce za našo družino. In to bova dala na stran. Kupila srčeka. Zakaj? Zaradi tega, ker je Nataša zelo rad in srček mora biti. Tako da Nataša... In jaz tebe. To je srček zate. Hvala. Hvala, kako stoji. A ga bova pojedla, a ga bova potila? Ja, bova videla na koncu. Ogromno čokolade. Preveč čokolade. Naj vam pokažem. Imava tri riževa čokolade. Zakaj, ker so tri riževa čokolade so nama najboljše. Potem imava srčka, zakaj, ker moje srce pripada Nataši. In potem imava bombončke za čokolado. Takšne bombončke. Pa še tukaj noter je več čokolad. To je ful raznoliko, naj vam pokažem. Pa tudi ful lepo je odprto. Vse odpre in evo. Zdaj me ful mika, da že to probam. Tukaj vse te čokoladice, škatlice. Zgleda ful lepo in meni. Res zgleda lepo. Ful se tisti krem naredil, želiva probat. In zakaj probava te čokolade, ker prvič probava res se domače, oziroma ja, domače čokolade, ki so bila narejene. Ročno narejene čokolade. Aha, tiste kravice ne dajo mleka. Ja. Sva vprašala, nažalost ne. Ja, okej, to res ne. Ej, kjer bova probala? Daj pa prvo riže bo probala, ha? Okay. Kaj, belo ali črno? Ja, obe ne. Obe. Izvolim. Ko snimaš vlog, je tudi ena pozitivna lastnost, da si vedno pač primoran več stvari probat in tudi live se ti pač malce tako polam v anturističen. Dobre. Je ful dobro. Jo, še črno mava z rižom. Še črno, ja. Kaj bo, raja črno probala? Ja, dej. Evo, torej, riževa, črna, evo, izvoli, en koček zate, 3-4 zdaj. Bela boljša. Tako, zagreni. Ful kisla, ampak ful zdrava. Bolj zdrava. In potem še ta najboljša, torej... Mlečna. Riževa. Ok, 3-4 zdaj. Dobar. Ej, ta čokolada je vrhunska. To čokolada lahko ješ, ko se recimo na dieti, to čokolada brez greha. Ne, ni, zakaj. Ja, ne vem, dvomim. Ker mariš noter. Ja. Ej, je kjer čokolada brez greha? Ja. Obstajajo čokolada. Ja, nek tak zelena ambalaža ima. Včeraj sva šla pogledat čarovnice, flashback. Kaj, nasreča, čarovnica se mi zdaj ravno kar videl sem čarovnica, zaletila se v drevo. Oh, God. In sva se ravno pogovarjala, da recimo za turiste, ki pridejo sem, je to nekaj ful fascinantnega. Predstavlj si Kitajca iz Šanghaja. On ti ni navajen gozda. To za turiste, ko reče, ej, to je ročno narejena čokolada. Oni spoh nima si predstavljati, kaj danes to pomeni. Ja, to je res. Nekdaj ti je tako vse bolj avtomatizirano, ne? Ja, vse avtomatizirano, velike količine. Kdo reče, Slovenija, veš premajhna, je. V Sloveniji imamo toliko bogatstva, samo treba jih izkoristiti. Vse imamo, gore. Vse. Ne vem, če bova lahko vse probala, ker je ful za probat. To, čisto. Ne, s kokosom. S kokosom, a to, s kokosom. Ja. Čokolada s kokosom. Na pol. Pa se nam kaj pa je noter? Nijem pojma, bova videla.
Premočna je. Premočna, to je, je čisto črna čokolada. Ja, koliko imate rado, čisto čokolado, je to zelo. Ta je bila prehuda. Ta je bila prehuda. Momentum. Če bova kaj tega? Ja, pač je zelo kupila. A, okej, okay. To. Bela, da ima ona. Bela, da ima na pol, kaj pa to? Ta pa je dobra. Sem toliko najeda čokolade. Ta? No, ta mi zihar ne bo dobra. Zakaj, kaj je to gor? To je kakao, po moje. Kakao gor posud. Tri. O! Spet islo! Spet islo! Ja sem čist malo grizljena, zakaj si tako celo v usta, glej. Ampak okej, okay. Potem ko se pus malce porazdelim, je cool. Ampak z prve je ful kislo. Zdaj kdo zmaguje? Oba? Oba da zmagujeva. A ja, čokolada, kjera zmaguje. Ja, ja riževa, definitivno. Riževa, kjera, ta ali ta? To be, bela. Bela. Ok, daj pa še na zadnjo palčko. Oh, jaz pač ne morem. Če pa celo poješ, moraš čist malo probati. Ej, veš, ko ti starši rečejo, ej, tile, ne toliko čokolade poješ, zdaj dejansko lahko celo čokolado pojem in prišel sem do tega, da več ne morem. Morava testirati, če to bo. Ok, kjero. Še zadnjo palčko. Vse so, ful so dobre čokolade, ne me narobe razumeti, ampak preveč je preveč. Zadnjo palčko. To je zadnjo palčko. Pa ne rabiš za celo, ne rabiš celo pojest, malo. Okej, okay, ne bom, aha, wow, karamelo ima noter. To je domači Twix. 3, 4, zdaj. Domači Twix. Kulje. Jo, jaz več ne morem, Nataša, jaz več ne morem. A, te pravi, da res ne morem? Ne, res ne morem. Ampak, okej, okay. Se žrtvujem. Kjero bova? Krokce. Ne, kru, jaz bi to. Okej, okay, to. Zakaj me vprašaš, če tako veš, kjero hoče? Ja. Kako? Pa pa vrhunska. Te pa znamsko dobra, 7, 1 do 10, 8. Pa ni vrhunska, 10 je bila vrhunska, ali ne? Ok, 10 je to. Ok, da mi 8 isto. Kul. 8 mi daš isto? Ja. Potem pa še dava isto, ampak čokoladno. Kaj pa to nače... Jaz mislim, da karamela. Se greva staviti? Tisti, ki zgubi, kuha kosilo. Sam po telu. Ja. Ok, 3, 4 zdaj. Kokos je! Oho! Bravo! Ti kuhaš? Ja, jaz kuham, velja. Greva. 3, 4, zdaj. Ampak, koliko z bolj paša na belo čokolado? Na belo, ful bolj paša. Ful bolj paša. Ok, še dve, pa pa finale. Še dve kogli. Oh, upam, da ni marcipanka, marcipana, ne maram. Marcipan je noter! Marcipan je noter! Nisem tako začutil! Ja, res je marcipan, ne, to pa je čokolada za bombone. Dostkrat povem, da je recimo marsi katera čokolada sanje za otroka, ker dosti otrok je rado sladko, ampak jaz nikoli nisem rad jel sladkega. Wow, ful dobro. Lepa je. Ful zakon. Ok, 3. Evo, izvoli, ti eno, pa jaz. Koliko, na prvo, koliko oceniš? Z prve. Zdaj, ko jo vidim. Ja. 7. 20. Ne, jaz se rečem 8. 3. 7. 4, zdaj. Ni 8. Ni? 6. To dvoje. Pa sva si vzela, ampak bova imela za spomin. Ja. To je moj srček za Natašo. To pa sem si vzel, ker sem se zaradi teh čokoladec spomnil, da sem jaz bil z osnovno šolo tukaj. Sem imel te čokoladece v mislih in tako malce nostalgično bilo. Da se vrnem v kraj, kjer sem bil 10-12 let nazaj. Sem in... pa bi jo mogla probati, ali ne? Ne, naj ostane to, naj ostane tako. Velja. A, samo toliko, da sem jih hodil pokazati. Če si v osnovni šoli, napiši, če imate kakšne izlete vi v prihodnosti. Drugače, stisnite subscribe button, se pridruži na najnem potovanju. Moje ime je Tilen Graf, se vidimo jutri, ker veste zakaj, ker je vsak dan video.